Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 38. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Aleša Čerina, ki je bil gost tega podcasta že v drugi epizodi, vendar tokrat za razliko od takrat ne bova govorila o njegovih gorečih grmih. Če želite slišati njegovo osebno zgodbo, se ponovno vrnite na drugo epizodo. Povod za tokratne srečanje in pogovor pa je bilo Aleševo nedavno predavanje za nek oži krog ljudi, ko se je v meni prebudilo vprašanje, kje so v današnji družbi preroki. Vemo, da so bili ljudje skozi zgodovino, še posebej v prelomnih in v težkih časih, deležni različnih prerokov, ki jih je tja poslal Bog, z namenom, da bi v tistih zmedenih časih pokazali smer, nudili orientacijo, kajti, če so časi novi, prelomni, drugačni, z njimi še nimamo izkušenj in neko dolgoročnejšo orientacijo potrebujemo. No, najin pogovor z Alešem je izhajal iz predpostavke, da so tudi danes časi na nek način prelomni in da tudi danes potrebujemo neke vrste orientacijo, neke vrste usmeritev, vendar da je preroke v današnji družbi v Sloveniji dokaj težko najti. Pri tem sva z Alešem izhajala tudi iz najinih krščanskih identitet, torej sva se spraševala o tem, kdo v Sloveniji je tisti prerok, ki nosi Božjo besedo in kaj ta prerok govori. Zanimiva ostala vprašanja pa so bila seveda tudi, kako te preroke najti, kako se jim pustiti podučiti in pa večkrat sva se vrnila na vprašanje, kako prebujati preroka v sebi. Morda je ta tema nekoliko težka za te vroče poletne dni, vendar kot omenjava tudi večkrat kasneje v epizodi, je potrebno biti vedno buden. In tudi v vročih poletnih dneh se moramo vsi na nek način potruditi, da bomo budni. Če želiš slediti temu podcastu, se nanj naroči v svoji najljubši podcasterski aplikaciji. Moj mail poznaš, matej@socialna-akademija.si, zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Aleš, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo, Matej, hvala za povabilo. 36 epizod po najinem prvem snidenju, tokrat seveda ne Aleševi goreči grmi, ampak ena malo bolj vsebinska tema. Ja, se je prav veselim. Nekak sva naslovila vso to zadevo skupaj, kje so preroki, kako jih poslušamo, to ima kar dost povezav z gorečimi grmi, kajti če poslušamo preroke, bomo najverjetneje svoje življenje približno pravilno usmerjali, če ne, lahko pridejo v nas kakršne koli druge zgodbe. Se veš, preroško službo imamo že po krstu, pravzaprav se je ne zavedamo, nikoli ni bilo prav dobro zaveščeno v naših življenjih, moramo jo pa pravzaprav izvajati, to se pravi prevajati Božjo besedo v besede, ki jih mi izgovorimo in ki jih tudi živimo, ne. To zdaj govoriš, da moramo tudi mi sami biti preroki na nek način, ne? Ampak še prej oziroma čemu želim jaz, da posvetiva glavnino oddaje, je pa sploh, kje najti prave preroke pa jih poslušati. Ne? Ja, kje jih najti, so se trudila najti dobre preroke v Sloveniji, neki so jih našla, ampak kar rečemo, ne, vsakdo bo prerok, biti v Bogu, da se ti bo zgodila Gospodova beseda rekoč in da jo boš potem izrekel in to na glas, tudi zvočnikom, če bo treba, in zvočnike imamo zdaj veliko večje, kot jih je imel recimo prerok Jeremija, tako da, lej, to moramo iti kar v prakso. Ne. Zdaj, zakaj so preroki sploh meni prišli na misel? En vzrok je bil zagotovo tvoje predavanje, ki sem ga poslušal v enem internem krogu. Drug vzrok je bil pa pri meni to, da so časi zdaj le kar prelomni, da so spremembe velike, da se časi spreminjajo in v takih prelomnih časih, ko še nismo navajeni novih vzorcev, rabimo neke kažipote, rabimo neke svetilke, rabimo neke preroke.
Ja, časi so prelomni, sam ne vem, kateri časi niso bili prelomni na nek način. Ne? Ko sem se za tole pripravil, sem šel pogledati mojo rodbinsko zgodovino. Ne? Moj starata, rojen leta 1900, je doživel dve svetovni vojni in čas komunizma po drugi svetovni vojni. Moj oče, rojen leta 35, je doživel kot mlad fantič drugo svetovno vojno in čas komunizma skoraj do svoje smrti. Jaz pa samo en kos komunizma in en del demokracije, torej časi so za mene blagoslovljeni, in, ampak zdaj pa vidimo, ne, kako hiter se nam vse skupaj spreminja, kako hiter grejo informacije, kako hiter lahko potujemo, recimo. Ne? Moj oče je potoval, star oče je potoval do Kočevja in nazaj dva dni, ne? To jaz naredim pravzaprav v uri pa pol. Ravno tako hiter informacije potujejo, ravno tako se oplajamo z drugih delov sveta in potegnemo z drugih delov sveta neumnosti in tudi kaj dobrega. Ne? Najbrž je res tako, da tisti, ki smo rojeni v 60-ih ali pa 70-ih ali pa tudi tisti, ki so še kasneje, 80-ih, 90-ih, večina poslušalcev nas je iz te dobe, smo res živeli doslej v nekih blagoslovljenih časih in nismo navajeni tako, bi rekel, hudih časov, ali kaj bi rekel, kot se mogoče zadnje 2-3 leta kažejo. Zdaj lahko je prerokba, da bojo časi še hujši, ampak če samo jaz naštejem nekaj dogodkov ali pa dogajanj, ki jih opažem kot nekaj, na kar prej nismo bili pripravljeni, ne, je seveda COVID, ki je spremenil neko socialno krajino našega planeta, ne. Potem je ponovno vojna na evropskih tleh, potem pa ja, računalništvo, ne, je zdaj res doseglo preko mobilnih telefonov. Te tehnične inovacije so zdaj se tako zagrizle v našo družbo, da so popolnoma spremenili našo družbo, popolnoma so spremenili, kako se med seboj pogovarjamo, kako nakupujemo, se učimo in kako se srečujemo, kako potujemo, vse te stvari. Ne, in so začele zdaj kazati, ne, če ne drugega, preko raznih oblik nekemičnih zasvojenosti, ne. So svojo grozoto tudi. Ne. Ja, Matej, to je vse res in tole zadnje se zelo opaža. Ne, ne samo pri mladini, tudi pri nas. Ne. Tudi mi moramo biti kar trdni, da ne. Ne. Tudi pri starcih, ne, za tiste, ki imate radi trače, ali je še šel v penzion pred nekaj meseci, dvema, ali kako že. Pred dobrimi 20 dnevi. No, torej tudi za penzioniste praviš, da se to zelo. Ja, ja, Matej, in glej, je pa obenem tudi zmeda tega sveta zelo velika. Ne? Tako ne, jaz nekako govorim, da smo vrgli Boga z oltarja, a ne, temu rečemo sekularizem, živimo kot da Boga ni. Človek je pa tako presežno bitje, ne, ki se steguje ven proti vedno iščemo transcendenci, nekaj več, ne? Ne, ja, proti transcendentnosti, iščemo nekaj več, nekaj, kar nas presega, a ne. To je Bog za naju, ko sva kristjana. A ne? Če pa Boga vržemo dol z oltarja, potem pa rado zleze kaj druzga na oltar. Ne? Rad, mislim, vedno zleze kaj druzga na oltar. Ker je to narava naše duše. Ne? Tako. In rad pa zleze gor denar, moč, vpliv, slava, ne brzda seks. Ne? Včasih tudi hvale vredne stvari, kot je žena, otroci, delo, a ne? Ki se potem sprevrže v pretirano delo. Ne? Hvale vredne stvari, ampak ne za na čisto na prvo štengo. Ne? Ja, hvale vredne, ne pa za na prvo štengo. In vidiš, da si, ne vem, želiš malo postavljati hierarhijo, se mi zdi, ali kakorkoli, ne? Ko si rekel štenga, ne? Jaz pravim, na prvi stopnici najviše ne bo Boga. Ne? In potem, če greva tukaj v odnose, odnos z Bogom, odnos so zakoncem, odnos z otroki, odnos starši, odnos s prijatelji in sodelavci in potem tako naprej. Ne? In tukaj, ko začneš o tem govoriti, se kar ena skupina ljudi zarepenči, recimo, da so otroci daleč pred zakoncem. Recimo, ne? Kar pa ni ne svetopisensko, ne prav in ko se to začne udejanjati, gre pravzaprav veliko stvari narobe. Mm. No in v teh zmedenih časih mi pride na misel ena metafora, ki sem jo slišal od tebe pred, to je pa bilo pred dvema mesecema, na tistem predavanju, namreč, da vedno, kadar Božje ljudstvo zablodi, ga ima Bog seveda še bolj rad in jim pošle neke rešilne bilke. Ne? In da ena od zelo močnih rešilnih tabletk je tudi poganski kralj. Ne? Ja. Tukaj se zdaj ne nanašava nujno na aktualno vlado ali pa karkoli, ne? Ker kdo s vami dva, da bi to sodila konc koncev, ne?
Ampak nekako vedno, kadar so ga v Izraelu mal preveč biksali, se je pol ta Izrael razkrajal in so pol bili nekako v izgnanstvo potisnjeni. Ne? In ne vem, koliko najnih poslušalcev ima tudi občutek, da smo počas kristijani potiskani malo v izgnanstvo. Ne? Ja, potiskani v izgnanstvo, ampak v izgnanstvo nas potiska ljubeča Božja roka. Kot del rešilnega načrta. Ne. Mislim, da je treba močnejše izraze uporabljati kot rešilna tabletka, rešilna bilka, ne vem. Prav rešilna operacija, ne. Bog vedno rešilne operacije pošilja. Ne. Že od padca prvih dveh ljudi je bilo takoj napovedana rešitev preko device Marije in odrešenika, preko Abrahama, potem pa, ne vem, sodnikov, kraljev, prerokov, dokončne rešilne operacije, ki je Bog naredil s svojim sinom Jezusom Kristusom. Ne. Glej, in jaz vidim takole situacijo, ne, mi nismo daleč od Sodoma in Gomore z vsemi temi sprijenostmi, z nebrzdano spolnostjo, zmedo na področju biologije, da rečem, 97 plus spolov je nekaj, kar je za mene zblojeno. Zdajle sem bral, da se ne, da arheologi ne smejo več poimenovati okostja kot žensko in moško, ker ne vemo, kako se je ta človek, ki je zdaj okostje, počutil takrat kot moški ali ženska, ne? Ali kaj drugega od teh 97 opcij. Ne? Tako da ta odhod od razumnega je že tako daleč, da Bog pošilja reševalno operacijo, pa sej ne v celem svetu, ne? Sej po moje našemu delu sveta, pa ga gledam bolj na široko kot Slovenijo, Evropo. Ne? Pa mogoče vemo, kaj to je ta naš del sveta, ki se s takimi stvarmi ukvarja. Obenem pa vemo, da biologija deluje. Ne? Da biologija deluje, da nekdo je rekel, počakamo par generacij oziroma ena generacija in to, kar je nerodovitnega, biološko nerodovitnega, pač ne bo šlo naprej. A ne? Biologija se ne heca, a ne? Je realnost tega življenja. Ampak če se vrnem nazaj na to, da nas Bog ljubečo, ampak tokrat trdo, ljubečo in trdo roko nas pošilja v izgnanstvo, vidim tu paralelo babilonske sužnosti. Ko je Božje ljudstvo, kot si rekel, zablodilo stran od Boga, ko so se vdajali malikom, častili druge bogove, se šli tudi oni nebrzdano spolnost, žrtvovanje otrok, ne, kar tudi danes delamo, ne, je Bog rekel, ja, prav, ne, in vam pošiljam poganskega kralja celo, lejte, poganskega kralja, ceni Bog tega poganskega kralja, ne Bogadnezarja, ne. Ampak še prej je pa poslal preroka Jeremija, ki se je drl na vse pretege po mestih in je bil oster je bil do ljudi, do duhovnikov, do oblasti, do vseh je bil strašno oster in je sočne, na prvi pogled grde izraze uporabljal, ampak ljudstvo ga ni pošiljalo, tepli so ga, ne, bil je preganjen in je večkrat jokom, upravimo, jokajoči, jamrajoči prerok, ne, niso ga poslušali in Bog je poslal kralja, ne, Bogadnezarja, ajd ne, porušim Jeruzalem, prestolnico, odpeljem elito naroda v Babilon in tudi posodje, kot to Božje posodje v svoj tempel ne Jahveja, ne drugih bogov, ne, in se je s tem tudi pravzaprav hvalil. Obenem je pa začel na nekaj mladeničih, ki so vpisani v Svetem pismu, ki so jim spremenili imena, kaj je to spremenili imena, jih inkulturirali v kaldejsko kulturo, ne? Te mladeniči so se mu uprali. To je meni zanimivo. Ne? Te mulci, ne, če rečem lepo čisto domače, najstniki, mislim, to so bili najstniki, tam 18 let stari, so se uprali najmogočnejšemu kralju tistega sveta. Prvo, kar je, niso podlegli senzualnosti. Kralj jih je želel prehranjevati s kraljevskimi jedili in sladkim kraljevim vinom. Mulci so se mu uprali, mimo zelenavo. Lej to, ne.
potem ja, se boste klanjali moji podobi, ne se ji ne bomo. Greste v gneno peč, nič hudga, naš Bog nas bo rešil, ampak tudi če nas ne bo rešil, ne gremo, se ne bomo klanjali podobi, pomišljaj maliko. Ne. In so šli v peč, pa jih je Bog rešil. In glej, ne, ta mulc ne, je pravzaprav tudi preko san pa ne bo šla, dvakrat razlage san, ki jih ni pripisoval sebi, ampak Bogu, ne, je postal drugi človek v kraljestvu in je tega kralja spreobrnil. Ej, tvoj Bog, Daniel, je pravi Bog. In se je kralj spreobrnil. A ni zanimiv, ne? Mi računamo, ko smo rojeni v demokraciji, a veš, da šteje, število šteje, ne? Tu ni štelo število ljudi, ki so bili zvesti Bogu, ampak je bila moč v, ne vem, v veri štirih mladeničev, pravzaprav, ne? Štirih mladeničev. Načrt za rešitev se je skoncentriral v te štiri, ne? Ja, v te štiri se je skoncentrirala, ja, tako bi rekel, no, in se vemo na konc po 70-ih letih so šli iz sužnosti, ne? So šli iz sužnosti pravzaprav s popotnico lesa in tega, da so lahko potem obnavljali obzidje in tako naprej, ne? In če to bi prevedla to zgodbo na današnji čas, kaj zdaj? Tle imamo Sodomo in Gomoro, na mladih pa svet stoji, ali kaj, ki bodo na teh mladih fantih, ki zdaj le Exodus delajo, pa... ja, ne se smejati, ampak tu je rešitev, jaz si prav to vidim, ne. Mi moramo delati ali pa vzgajati Daniele, ne, Daniele in v, tudi v tem suženstvu se bodo rodili Nehemije, ki bodo sposobni nazaj narediti obzidje in ohraniti kulturo in prepelati nazaj vero, ne. Tudi preko duhovnika Ezre je to šlo, ne. A veš, to se pravi, jaz pa ti, ne, se prašava, koliko je moj sin Daniel, ne, koliko je moj sin Daniel, ne, in koliko bo sposoben zdržati pritiske asimilacije, ne, asimilacije, ki se je tam dogajala v tem kaldejskem kraljestvu, ne, koliko bo moj sin tega sposoben in koliko se zoperstaviti, ne. Ja, tako, koliko se bo uprl, ne, češčenju malikov, ne, pa maliki niso samo 30-metrski podobe kralja, ne, ampak so to maliki, kot so socialna omrežja, biti poznan, biti zvezdnik, biti močan, biti bogat, biti poln senzualnih užitkov na vse možne načine in tako naprej, ne, to se pravi, narediti take Daniele. Kako ti prepoznavaš današnji čas, da smo že v izgnanstvu ali da zdaj lepo čas tonemo v izgnanstvo in če tonemo, kaj misliš, kako bi to lahko izgledalo, to izgnanstvo? Mislim, da smo na poti v izgnanstvo, ne? Ampak prav je mogoče, da mi to pravzaprav prepoznavamo, ne? Da smo pravzaprav osamljeni. Ne? Tule, ne? Zelo mi je bilo kot eno znamenje časa, ko je en mladenič 30-ih let, ne, ko mu rečem, ja, Bog pa ne pravi tako, ah, pa koga zanimajo te zgodbice iz svetega pisma, ne. A veš, ko ti zdaj eno potezo zradira, ne, ne vem, podstat, na kateri naša kultura stoji, pravimo, ne. A veš, in je težko se potem meniti, lej, stari, da sva pa čist na različnih podstatih, ne, konc koncu, ne, in se težko pogovarjava, ne, tako da vreten. Se pravi, v takem, ko doživimo take oblike radirke, meniš, da dialog sploh ni smisel? Mogoče je, ne, mogoče je, ampak, kaj pa vem, mogoče se moramo drugače opremiti ali pa, meni se zdi, da moramo mi sploh vzbuditi pozornost z načinom našega življenja in govorjenja. Pa da je to kongruentno med seboj, ne. Da mi še vedno govorimo o Bogu, ne, da se mi poučujemo najprej, da beremo po domače Božjo besedo, da se o njej razmišljamo, da se o njej poučujemo, da besedo živimo iz moči zakramentov tudi, ne, iz moči zakramentov, ne sami, ne. Tudi, da si jo pustimo razložiti, pravzaprav, da prosimo za razlago, da ne zbluzimo tudi mi sami, ne, da se v eni ponižni drži, da nisi zmožen tega takoj razumeti, ni treba, da takoj razumeš in se, še enkrat pravim, podučujem in iz tega tudi živim. A ne? Se pravi, po domače, da ti besedi omogočiš delovanje, tako da gre v ušesa, da tukaj ne zabremzaš, da jo pač najprej bereš. Da ko pride v ušesa, gre v um,
da tam um ne zablodi, ne? Da jo ne spet zabremza, tako če čisto po domače rečem, da gre potem do srca, da ti polni srce, ne? Da pripravljamo srce in potem, da gre iz srca v roke, v naša dejanja. So enkrat govorila o darovanski drži, recimo, ali pa videti potrebo v svetu, če bi rekla po skautsko in na njo odgovorite. Ne? Se pravi, to se mi zdi, da je naš način, potem pa bodo ljudje opazili, ne? Kako so pa prve učence opazili? Potem, da se imajo radi. Aha, potem se vidi, da so Kristusovi, ker se imajo radi med seboj. Ne? In tole, ne, se bom navezal na Žana Marie Špajha, nuncija, ki je na škofovskem posvečenju Andreja Sajeta uporabil zelo težke besede, jaz bom kar navedel. Ne. Pravi, med kristjani je razširjena neverjetna sposobnost, da se sovražimo med seboj. V cerkvi, tudi v cerkvi na Slovenskem, je veliko bojev in delitev. Zaradi teh razprtij cerkev umira. Konec citata. Glej, ne, kako težke besede. Ne. To se pravi, paradigma bi bila, Kristusovi so oni, ki se ljubijo med seboj, tole pa cerkev ima neverjetno sposobnost, da se sovražimo med seboj. Ravno, pravzaprav nasprotno. In tu moramo mi delati, da se imamo, da se ljubimo med seboj. Kje zdaj, ne? Kje zdaj? Ja, tam, kje najtežje, a veš. Mene je lahko ljubiti mladeniča, ki ga z Marinko mečkan podpirava, pa mu namenva neki malega evrčkov za šolanje, ne? Težko mi je pa ljubiti ženo, ko sem z njo vsak dan, težko mi je ljubiti, ne vem, blono zdaj, so že odšli od doma, najstnika, ki me gnjavi vsak dan in ni po mojih pričakovanjih. Ne. Ljubiti v družini, v rodbini, v skupnosti, oži, širši in potem najlažje pa tam unga, čist na unem koncu sveta ljubiti. Glih si omenil nuncijeve besede, se mi zdi, da če smo prej govorili o prelomnih časih, o časih velikih sprememb, na drugi strani pa pričakujemo, da bo cerkev ostala kar bolj ali manj enaka, ne? Da bo ta cerkveni aparat, ki naj bi nam nudil podporo pri tem, da bi mi takole živeli, kot si zdaj le upisval, ne? Kar še zmeram zadoščal. Ne? In je verjetno tukaj en del problema, da imamo vsi skupaj sliko po en stran, da cerkev taka pač mora biti, kot je. Tudi hierarhija velikrat nas prepričuje, da pač je taka cerkev čist v redu, da je tako že prav, kot je. Ne? Po drugi strani je pa najverjetneje res, da bo taka, kot je, odmrla, kar se vidi po številu novomašnikov, in da bo potrebna neka reforma, ki se bo zgodila ali načrtno ali pa nenačrtno. Mogoče celo bolj, da nenačrtno, ker za načrtno reformo bi bilo treba verjetno zelo veliko biti v Bogu. Ne? V duhu, ja. Ja. V svetem duhu, ja. Ne v vsakem duhu. Tako, ja. Ja. Nenačrtna bo pa mogoče malo bolj trda, ampak bo pa tudi dobra. Ne? Ja, Matej, sej v cerkvi je rek, ne, Ecclesia semper reformanda, ne, upam, da sem prav z vsemi slovnicami uporabil, ampak cerkev se vedno reformira, spreminja, ne. In ne glede na to, kaj bomo načrtovali, ne, bo verjetno, ne, tak način delanja cerkve, če rečeva, kot smo ga poznali, kaj pa vem, koliko let, na stotine let, zamrl, obenem pa gotov že oba čutva brbotanje, ki je skrito pod tem plaščem tega klasičnega delovanja cerkve. Ki ga zelo redki opazijo, ja. Ja, moraš imeti tako malo, moraš malo opazovati znamenja časov. Zanimati te more in videti to brbotanje in to vzleta, ne. In to vzleta in to bo prav in iz tega bo duhovnih poklicov, kako češ. Bog vedno kliče. Sam drugačnih. Drugačnih. In ti, Matej, si duhovni poklic, v svoji družini, imaš duhovniško službo tudi s krstom, jaz imam v svoji družini, v svoji rodbini duhovniško službo tudi s krstom in je treba to pravzaprav imeti resno. V bistvu pa to komaj kdaj slišimo. Mogoče pri krstu kakšnega otročička, da so ti bile podeljene tri službe, mali ne, sun se itak ne zaveda, ne. Ko se pa moli za duhovne poklice, se pa ne za starše, pa ne za skautske voditle, pa ne za voditle zakonskih skupin, običajno. Ja. So tudi svetle izjeme. Seveda, glej, mislim, da ima cerku tule, a veš, hodimo skupaj v sinodalnem procesu, ko smo, a ne, mora cerku sam nekako dopustiti,
da to brbotanje omogoča dopustiti in omogočati pravzaprav, da to brbotanje vzraste in biti s to učiteljsko službo, ne, kar škofje recimo so, nam omogočati, da mi ne zbluzimo še enkrat okoli Božje besede. No. Pa okoli, omogoča tudi zakramentalno življenje, ne, ki ga sami laiki pa ne moramo, da se čisto. Katere lastnosti cerkve misliš, da so tiste, ki je nekako zelo verjetno, da bojo najprej imele težave oziroma da so najbolj stran od Božjega načrta, pa se jih ne znamo nekako losati? Ne vem, govorila sva recimo o mlačnosti. Mlačnosti, klerikalizmu, to bo odpadlo. Kaj ti pomeni klerikalizem? Prvo, kar je, da se delimo na klerike in laike, zelo tako izrazito, in da kleriki pravijo, ne pravijo, prevzamejo nase večino nalog, tudi tiste, ki bi jih laiki lahko sprejeli. Mi laiki smo pa pravzaprav veseli, da smo klerikalizirani, ker nam potem ni treba nič narediti, pridno prideš vsako na delo kmaš, tam si pa, če si srcem tam ali pa če nisi, en evrček ali pa dva vržeš v pušce in tvoja verska naloga je za tist teden odklukana. Po pa živiš lepo po svoje in noben ti nič ne reče. Še pri pridgi se ti ne upajo uporabiti mal trde Božje besede. Bog je velikrat uporabil trdo besedo. Tudi Jezusa rišemo kot enega feminiziranega modelčka. A ne? Je pa bil zelo trd, obenem pa milostljiv. Trd do cerkvenih struktur tistega časa, pa milostljiv do grešnikov, mega grešnikov tistega časa. Ne? Ena od podob klerikalizma bi lahko bila tudi kleriki, ki žugajo iz prižnic dol laikom, kako živeti. Ne? Ti si pa uporabil glih obratno primerjavo. Ne? Se pravi, da so kleriki lahko tudi tisti, ki nič ne upajo reči, zato ker uporabil si izraz, ker mi damo po en evrček do dva v puščo. Ne? Ja, a si ti v resnici želiš duhovnika, ki te gladi, kot je rekel takrat v vlogi nadškofa, zdajšnji kardinal Rode, v smeri dlake stalno. A otrok si mogoče takrat, ki še otrok, si želi očeta, ki ga vedno sam gladi Boža in mu nič ne reče, ko blodi. Ali si ti, ko si starejši, bi želel očeta, ki ti je tudi trdo besedo povedal v mladosti, pa je takrat še nisi hotel slišati pa razumeti in mu ne bi dal evrčka, očetu ne bi dal lajka, ne? Ampak mi nismo tule očetje za to, da zbiramo lajke pri svoji deci. Ne? Ampak da povemo to, kar je prav, to, kar je v skladu z Božjo besedo. In tule je naloga duhovnika, klerika, ne? Da nam uznani Božjo besedo v popolnosti, ne? Kot je rekel Pavel, nič vam nisem zamolčal. Tudi ten, ki so bile težke, trde besede, ne? Pavel jih ni zamolčal. Mrsi, kdo se jih pa ugiba. Če se že greva na to, kaj si jaz želim, jaz si najprej želim skupnost kristjanov, kjer bi mi skupaj živeli, se delili, se imeli radi in vidim duhovniško službo kot pač eno od, res da nepogrešljivo za to, da stvar funkcionira, ampak vseeno eno od, a ne? Poleg tistih, ki poučujejo, poleg tistih, ki skrbijo za karitativnost, poleg tistih, ki skrbijo za komunikacijo, poleg tistih, ki ne, marsikatera od njih se da nekaj pogrešati, ne, te se ne da, vidim jo kot eno od. Ne. Da, kaj ne drugega rečem? Mislim, ker klerikalizem je ravno to, ne, se pravi, da imamo dva sloja. Ne. Ja, ja, stalno podarjanje teh dveh slojev, ja. To, in ne. To tako na ostro. S tem, da se razumemo, tudi mi laiki si želimo biti klerikalizirani, zato, ker ti ni treba potem stopati iz cone udobja. Ker Jezus ne, nas pa stalno meče iz cone udobja. Lej, temeljno vprašanje na tele današnje epizode se mi zdi, katere bitke so tiste, ki jih je vredno biti v teh časih. Zakaj bitke? Ne, zato, ker gre svet velikokrat nasprot. In je neke vrste, tako kot si rekel, ne, ni vse samo gladenje v smeri dlake, ne, ampak je vendarle, včasih se treba zoprstaviti, tudi ti si prej govoril o zoprstavljanju. Ne. Ampak teh bitk je veliko in seveda, bitke moraš izbirati
pametno. Ne? Nekateri verjamejo, da biti bitko je najbolj smiselno v politiki, ker tukaj se nam dogaja največ problemov v smislu, ne vem, uzakonjanja raznih stvari, ki niso v skladu z neko zdravo pametjo, resnico, kukorkoli. Ne? Nekateri mislijo, da je treba biti bitko v samem sebi, v smislu tega, da bojo oni sami sebe nabildali. Ne? Telesno, duhovno, to vidva velikokrat. Ne? Mnogi se pa iz bitk sploh umaknejo. Ne? Se pravi, poznam in očete, duhovnike, znanstvenike, spikerje, ki pač rečejo, lej, jaz se ne grem več tega. Ne? In nehajo prispevati, oziroma mislijo, da nehajo prispevati svetu. Ne? Ja, jaz pravim to, da gre v bubico, veš, tako, ja. Tako bubico in tak izraz. Ja. Jaz se tule zabubam, mogoče ta bubica tako, lej, jaz se bom zveličil, potem pa mogoče naj se še moja žena pa moj otroc, potem je pa to nič več ne briga. Tako. Ampak to je totalno neevangelsko. Ne. Pojdite po vsem svetu in naredite vse narode za moje učence. To je jasno poslanstvo za tebe, za mene, za vsazga kristjana. Zdaj, kaj je moj svet, kam zaid, ne? Moj svet je najprej tisto oži svet okoli mene. Ne? Moj svet sem pravzaprav najprej jaz in moj odnos z Bogom. In to bitko biti stalno. Ne? Ker ti stalno te, ta zahtevnost Boga te odvrača od tega, da bi se ti ne bojeval z njim, ampak da bi vstopal v to, da bi bil podoben Jezusu, recimo. Ne? A veš, to te odvrača, to je težko, pa Jezus ima take hude besede, mislim, mene tako odvrne pravzaprav na prvo žogo, ne? Ampak si rečem, da je to Jezus rekel, da je malo razmisel začetek, ampak tukaj bi jaz ti stopil najrej. Ne? Potem seveda bi stopil tudi iz bitke za dober, ne proti, ampak za dober odnos s svojo ženo. Pa dej, ona je drugačen svet, ona je ženska, ona tako razmišlja, pa dej, kaj tukaj vse logičen. Sorry, ni vse logičen, ne, dec, ni vse logičen. Ne. Bodi v bitki za dober odnos ženo. Pa karkoli že to pomeni, da skupaj nekaj delata. Za vsakega nekaj drugega, konc koncu. Konc koncu nekaj drugega, ampak gled. Za enega, da ji mora kaj več povedati, za enega pa ta mora biti kdaj tihne. Ja, ampak v enem pa tudi, veš, da si rečeš, lej, različno sva, Bogu hvala, da sva različno, tako naj Bog naredil, komplementarna sva in to je fino, ampak jaz tega ne razumem, ona mene ne razume, deva nekaj naredi, da bova se boljš razumela, kaj pa če bi na en seminarče, kaj pa če bi to, kaj pa če bi ono. Pričemer je včasih vprašanje, da ni tako, da bi oba želela, ne? Ja, ni. Ni seveda. Tist, ki je bolj pameten, ki je prišel do spoznanja, ne, on, ne vem, nagovarja, moli za to in omogoča. Bolj pameten, taj dobro. Ja, bolj pameten, ki je že prišel do spoznanja, da med nama ni tako optimalno, kot bi lahko bilo. Lekaj, zakon mora biti nekaj tok lepega, da vsakdo zahrepeni po njem. Tle se moja, moj odnos z družino in življenje prebudo. Mi imamo prav to, ne? Ne, da glih komi, da zdržimo, da si nekako roko zvijamo, ali kako, da nam je hudo, da trpimo, da smo trpeči. Zakon je tok nekaj lepega, da, kaj te mulci gledamo, ba, to je skome, čakam, da se poročim, ne? To bitko. Prav za mnoge ljudi je to daleč od realnosti, ne? Ampak veš, ravno da. Tukaj je bitka. Ne? Pa tukaj je zdaj priložnost. Glih za to je bitka, ker je to daleč od realnosti. Ja, ampak opozvati okolico pa si reči, zakaj je v tej rodbini gre? Jaz sem šel zdaj po hribih, Matej. Jaz eno rodbino tam gor v hribih, v Škofjeloškem hribovju, poznam preko dveh skautskih taborov, ko smo tam taborili dva dni in smo opazovali sem odnose med atom pa mamo pa od starši pa otroki, ne? Pa njihov odnos do Boga pa recimo. Ne? In zdaj le grem po 15 letih mimo, ta družina, pomišljaj zdaj rodbina najbrž, ne, se je razvila tako, ne vdeleč je videti recimo poslovno. Poslovno se in vidiš tudi veliko poslovnih kiksov po pokrajini, ko hodeš. Ampak jaz sem zdaj to povezal s temi odnosi med možem in ženo, med možem in ženo in otroki, tudi ta starimi. Ne? In kako je šlo to iz roda v rod. Kako ta rodbina prosperira. Viš, in tukaj so zdaj bitke. Ne? Za dober odnos z ženo, dober odnos z otroki, da jim tudi pravočasno prepustiš, če so tukaj čist praktično. Za dober odnos z starejšimi, da poskrbiš, ko opeša. In tako naprej, veš. Zdaj si omenil dve dokaj samoumevni bitki, ne? Konc koncev, če te malo provociram. Ja. Ta mene samega s seboj, pa z Bogom včasih je tudi bitka, ne? Ja.
In z najbližjimi. Pa se to že cel life vemo, ne? Da pač do sebe pa ja, do najlažje je to cel life vedeti, veš, pa tega ne dela, ta veš. Vse to sem jaz dolg časa vedel, pa sem se šele pri 49. letu zmislil, da je treba to tukaj, ki resen ga narediti. A veš, ampak ta resnost pa zahteva vsakodnevnost biti z Božjo besedo. Ne vsakodnevnost, ampak več kot je standard. Prevzeti vlogo preroka v tem kontekstu. Ne? Ja, točno, no, v tem kontekstu in biti, a veš, tudi s tem si potem v resnici, a veš, ne? Pravimo, Božja beseda je resnica, ne? Jaz sem pot resnice in življenje, je rekel Jezus. In to je treba kar lepo verjeti, a ne? In tako je, eno tako odločitev je treba narediti, da to je resnica, pa tudi, če je jaz še ne poznam, ne? A ne, tako je eno tako odločitev. No, ampak, lej, izgnanstvo in prelomni časi so v resnici politična zadeva. Mogoče to iz nas začne izvirati, ne, da smo ga mi biksali, pa je pol prišlo v politiko, ampak mogoče pa glavnina problemov vendarle izvira iz take družbe, kot je zdaj. Ne, da zelo težko sploh se vzgojiš, ker je družba tako pokvarjena, bom zanalaš uporabil tak lahek izraz. Ne. Ja, lahek. A veš, zakaj ti zdaj govoriš o bitkah s sabo, pa v najožjih krogih, če pa družba tako pokvarjena, si zihar, da je treba te bitke biti, ne pa družbenih, ne, malo provociram po svoje. Ne. Ja, dej, ampak ko bo iz tvoje družine izšel Daniel, a veš, bo postal politik, tako kot je bil Daniel politik na dvoru kralja Nebukadnezarja in ga noben ni mogel odstaviti. Menjali so se kralji, Daniel je pa ustal, a veš, tako da jaz tule verjamem, da je prvenstvo je tule na nivoju osebe, a veš, ki pa potem ta oseba vstopa v družbeno in politično delovanje, družbeno-politično delovanje. Ne? Mi moramo najprej vzgojiti Daniele. Jaz mislim, da jih imamo premalj, nekaj jih imamo, so dobri primeri in so vstopili tudi nekateri Danieli v politiko, se izkazali. Družba je tako pokvarjena, da jih niti ni nagradila potem. Ne? A veš, zmedenost tega časa je velika. Ne? In tudi tu bijemo bitke proti, tukaj pa proti zmedenosti tega časa ali pa bitke za zdravo pametno. Zdaj bom zaostril svoje vprašanje, nekoliko pretirano malo zaostril. Ne? Se pravi, časa imamo vsi omejeno. Ja. 16 ur recimo, pol ima pa vsak od nas še razne svoje šibkosti, pa se to zbije na 11, pa jih pa daš od tega 8 za službo, pa bi pa dal še 3 za družino, pa ne vem kaj, ne? Sej ne gre po čisto tej formuli. Se pravi, bitke moramo res dobro zbirati. In ti trdiš, da naj se midva kot kristjana zdaj bolj ali manj umakneva iz politike, iz družbe, ampak naj navznotr delujeva in nekaj počneva, kar se bo videl šele čez 20-30 let. Ja. In nič ni narobe s tem, če se bo videl šele čez 20-30 let. Bog ima zelo dolgo perspektivo. Veš, mi imamo perspektivo človeškega življenja. Ampak kaj pa, če se ti bo zgodilo mesto, kar dejansko se zgodi velikrat, da ljudje svoje otroke vzgajajo, pol pa v najstništvu te otroci nekaj odbluzijo, pol so pa žalostni te starši, ki pač otroci niso ostali v veri. Ne? To se ti lahko tudi spridi, no? Ja, seveda vsaka stvar se lahko izpridi, jaz pa verjamem, da če ti Boga jemlješ zares, da se enkrat v življenju pravzaprav čist decidirano odločiš, Bog je dober in Bog to, kar je zapisal, je resnica in jaz bom to bral in bom... Želim ostati v njegovi zgodbi, ne? Ja, v njegovem načrtu? Evo, želim ostati v njegovem odrešenskem načrtu. Jaz mislim, da se ti lahko v otroku najstništvu potem, kot praviš, a sreko, izpridi ali pa nekak zaide na kriva pota, da ga bo Bog potegnil nazaj podobno kot izraelsko ljudstvo. Čez hrbet ga bo, imel bo koncept Boga, imel bo očeta, imel bo mater, katerima se bo takrat vrnil tudi po nasvet, magari pri 35 letih, a veš, jaz tudi to verjamem. Ne, v to verjamem pa tudi, da kakšen se izpridi in se ne vrne. Ampak Bog je milostljiv in ga do konca čaka in ga tepe, ampak Bog je pa, človek je pa tudi tak, da do bridkega konca lahko zavrača Božje delovanje. Ne? Sam nekdo pa mora delati tudi te družbene stvari, ne? Seveda, Danieli jih delajo in jih bojo delali.
in sem hvaležen tistim očetom, ki so že naredili Daniele, in apeliram na očete in matere, da delajo Daniele tudi za naprej. Pa če poskušava zdaj razmišljati o prerokih, se pravi, kje okrog naju jih opažava, eno so gotovo svetopisanski preroki in dober navdih meni je bil nekaj svežega, ne? Se pravi, gledati nas zdaj, ko da drsimo v to izgnanstvo in pač razmišljati o tem, kaj je zdaj nam početi, ne? V tem, ko drsimo v izgnanstvu, vendarle pa najbrž se strinja z menoj, je treba se opremiti tudi z nekimi živimi preroki. Kdo misliš, da je zdaj, ali pa ni treba poimensko, ampak kako gledati zdaj na te preroke danes v Sloveniji, ali pa sploh rabimo slovenske, pa je dovolj, če imamo nekaj tujih, oziroma kdo so zate ti preroki, no, vendarle mogoče poimensko. Glej, poimensko pa ne poimensko. Sem ti dal obe možnosti. Glej, prerok, naj razbira znamenja časov, pa malo pogledajmo, kdo razbira znamenja časov, kdo se daje v situacije, ko lahko razbira znamenja časov. Pa so, a veš, da se sploh tega zavedaš, da je to treba delati, da je treba pogledati, da je naprimer premestitve duhovnikov, ki so zdaj le aktualne, to se pravi raven, danes so prišli na nove fare in ko bereš v družini in drugih medijih, to je en tak šlager članek vidim, te premestitve, nekatere lahko iz nekaterih premestitev razbereš nekatera znamenja časov. Evo ti. Ampak moraš to brati to tako ne iz ferbca, ampak glej, čuječ sem, buden sem. No, ampak da ne zaidem tule. Glej, ki to razbira, ki to dela, ki se navdihuje, ki bere konc koncu, ne sem Božjo besedo, literaturo, ki je široko razgledan, a ne? Pa potem, ki tudi da od sebe kakšno figo v obliki kakšnega zapisa, v obliki kakšnega podcasta, v obliki kakšnega nagovora, a ne, da je glasen, a ne, da gre na vogale in da je glasen. Taki so bili preroki. Pa ne glede na to, če jih faše. To bi bil prerok zdaj. Poimensko pa res ne bi norat, ne vem. Od enega kolega sem slišal, da v pravoslavju velikrat te vprašajo, kdo pa je tvoj učitelj, ne? Da se prav potem skušajo orientirati. No, vidiš. In se mi zdi dobra, ne? Zelo se pravi, za predstavitev mene samega z ljudmi, ki, ali pa da mene zanima, ne? Kdo pa je tvoj učitelj, Aleš? Ne, ja. Ne pustva svetopismo. Kdo je tvoj učitelj? Ja, kdo je tvoj koga poslušaš? Tuk ja. Mene vprašajo velikrat, ali pa jaz druge. Kjere podcaste poslušaš? Evo, to je to. Danes je, katere podcaste poslušaš, ker se težko najdeš učitelja v resnici. A ne, učitelja z neko, ne vem, globino, ne vem, težko, ampak jo, podcaste pa poslušam te in te. Naprimer, Jordana Petersona poslušal. Njegovo biblično serijo, jaz sem trikrat že poslušal. Mene je to fenomenalno in si, bi se veselil pridik v tem smislu, ne zdaj je tok psiholoških in tok takih, ampak on razbira bisere nam jemle ven iz teh zgodbic, ne, kot jih nekdo hiter odkluka kot zgodbice, kot sem prej rekel za onega 30-letnika. Ne. In sem hvaležen, ne, in potem njegove, se veš, njegovi nagovori so pa dve uri pa pol, ne, in si treba malo časa vzeti, ampak vzam si ga. Pa predvsem pripravce na to, ne, sam ob prolesarjenju poslušati. Ne. Ja, in imeti tudi, božjo besedo zraven konc koncu kon, ki reče, da vidiš, kaj je Bog rekel in kako je to on interpretiral, ne. Pa v bistvu niti ni teolog, le, on je vse bolj z tega psihološkega, ne. Potem, kva povem, jaz poslušam, odkrito povem, škofa Roberta Berona. On vsako božjo besedo pove v 15 minutah. In 15 minut ti ni prvo, nič dolg čas in on povezuje božjo besedo. Ne, recimo povezuje preko loka svetega pisma. Sveto pismo je ena najbolj linkanih knjig, ne. In je to treba linkat, ne. In je se naučiti treba linkati in moraš biti globoko not, da to lahko narediš. Ker se je lažje zapičati iz božje nedeljske besede v eno besedo in jo napihati tukaj po možnosti s svojimi zgodbicami. Ne? A veš, in enostavno imamo danes toliko možnosti iskati učitelje in jih tudi najti,
se navdihuje drug od drugega, vse zato pa smo ena krščanska skupnost, zato tudi ti ne moreš biti sam. Ko je me moj prijatelj Benjamin na poti v Prago, mi je ene par, mi je sploh koncept podcastov razložil, ne, nisem ga poznal, ne, in mi je ene par jih predlagal, sem začel to poslušati in potem sam iskati naprej, ne, mogoče se tudi tebi kaj tazga zgodilo enkrat, ne, a ne, ampak, a veš, dati se na razpolago za učenje do bridkega konca, a veš, tukaj mi je pa tudi všeč misel Mihe Sokolovnika, ko pravi, da telesno mi ne moramo napredovati in tudi, ja, telesno, odnosno pa lahko in moraš napredovati do zadnjega diha, ne. In tule se ti lahko znajdeš v sistemu turških nadaljevank, ne, v kolesju nekega brezplodnega dela okoli vrta, vrtičkarjanja, košenja travice in kot dedek, recimo zdaj, ko sem upokojene, zapadaš v to kolesje, lahko pa ti postaneš mož po božjem srcu. A ne? In postaneš ti mentor mladim. Ti moraš biti tak, starec. Danes pravimo, kar na hitro rečemo, o, starost je modrost. Ni. Sama starost je ni, starost, sivost, opešanost, godrnjanje, zoprnost, kritizerstvo in vse to je starost. Lahko pa je reflektirana tvoja življenjska doba skozi Božjo besedo, ki se potem odrazi v modrosti in jo imaš ti potem priložnost dajati naprej. Izpostavi se situacijam, ko boš lahko dajal naprej. Indikator tega pa je, a je že prišel kdaj kakšen mlad človek k tebi, pa te prašil za nek življenjski nasvet. Mm. Če ja, ja, če ne, pa praši, zakaj ne. Tukaj zdaj spet lezeš v to, kako prebujati preroka v samem sebi. Ne? Ampak zdaj govorila sva o nasvetu, kako se izpostavljati prerokom, ne, in jaz sem zdaj nekako začutil ta nasvet, ne, nehite poslušati te goreče grme, ampak poslušajte, si izberte vaše učitle in poslušajte te učitle redno, zbrano, z zapisovanjem in se jim dejte v roko poleg svetega pisma, ne. Drugi vidik mi je bil pa tudi zanimiv, ko si ga povedal, se pravi, odpirati si priložnosti, da nekaj radodarno daš naprej, ne. Zelo zanimiv je, kako stari ljudje razmišljajo velikrat, ne, kaj lahko dajo naprej. Ne. Naša soseda, ni čist več soseda, prej je bila, preden smo se preselili, ne, ima eno mašino 1000 evrov vredno za nudle delata, ne, in je pol to dajala in pol je moja žena rekla, da pač nam jih že tudi drugi delajo, ne, in je pol bila čist zelo, zelo v šoku, zmedena, kaj zdaj sploh nam lahko da, ne, poleg teh rezancov, ne. Iskat, ne, ampak to je stalno iskanje, ne, sej ti nikoli ne veš, neka skušnjava je tudi v tem, da bi ti rekel, lej, to jaz dobro delam, to bom dajal naprej, ampak pa te pa lahko čas malo povoz, pa nisi več, ne, moraš nekaj novega najdeti, ne, stalno tudi iskat, kaj dajeti naprej, ne. Enako kot za cerkev, ne, Ecclesia semper reformanda, bom rekel, human being semper reformanda, kako ne, ne vem, kako je to v latinščino ja, zapakiral, ampak človek naj se vedno spreminja, ne, in se veš, mi v družini in življenju pravimo namenoma, ne, tako da se prav namensko izpostavljaš, da boš lahko. Mm. Kakšna je pa luč na koncu tega tunela, na koncu tega izgnanstva? Te preroki so delali, kar so delali, so se odpovedovali čutnim užitkom, so razlagali sanje, so poslušali Božjo besedo, so se družili s kralji, so dobro opravljali svoje delo, bili nenadomestljivi, imeli veliko zaupanje. To velja tako za nas, ki ta podcast poslušamo, kaj naj kot preroki počnemo, ne, in tudi za to, kakšne otroke vzgajati. Ne. Ampak kakšna je motivacija, kakšna je luč na koncu tega predora? Kaj se bi ob tem pravzaprav lahko zgodilo? Kakšna je obljuba, če bomo to počeli? Ta tunel je lahko zelo dolga, veš. In ta lučka je mogoče zelo brljivka tam na koncu, ker je ta tunel tako dolg, ne. A veš, še enkrat mu pa rekel, mi merimo v dimenzijah človeškega življenja in kar se ne zgodi za časa mojega življenja, ni vredno nič. Ne podaljšamo perspektive v večno življenje, no to bi rekel. Ne. Vsem smo boljši od politikov, oni merijo na 4 leta. Ja,
Dobri smo, ja. Ampak vendarle, v božjih očeh pa to ni dimenzija, je to ena pikica v primerjavi z večnostjo. Zdaj tule moraš imeti vero v večno življenje, ker ni samoumevno. Tudi za kristjane to ni samoumevno, ne? Ne verjamemo pravzaprav v večno življenje, ne verjamemo odrešenje Jezusa Kristusa in mrsike druzga. Ne? Tako na breku, treba je imeti zelo dolgo perspektivo in tudi delati na dolgi rok. In če se za časa mojega življenja, vzgoje mojih otrok, nič ne zgodi, pa če sem jaz neki gotovosti, ne vem, neki relativni gotovosti, da sem delal tudi v božjih očeh dobro, ne? Se bodo te rezultati pokazali na dolgi rok in jaz pravim, in mi bomo to opazovali dol iz nebes. Nič hudega, no, to. Zdaj, ja, obljubljena dežela. In Bog ima dober načrt, pravim, ker je dober oče, in ima dober načrt za te, za me, za najino družino, za naj narod, za našo cerku, bo poskrbel, da se bo to, da bo to dobro. Da bo to na koncu dobro. Jožefova zgodba, se veš, jaz sem fan od egiptovskega Jožefa, ne. Same slabe stvari so se mu dogajale, ne, na koncu pa vi ste mi hoteli slabo, Bog pa je to obrnil v dobro. V tej veri živim, no. Ti se je pa po babilonski sužnosti zgodil še en dogodek okrog leta 1000, ko je tudi tale rimski imperij so že imeli načez barbari, kaos, ne, velik tega je bilo. In je tudi ena zelo navdihujoča knjiga The Benedict Option, ne? Se pravi o tem, kako je pa ta Benedikt ob prelomu tisočletja, ima tudi ene par zelo dobrih nasvetov na podlagi tega, kako so nastali benediktinski samostani, ne? Kaj lahko v tem času počnemo. Ne? Tist mi je bilo zelo navdihujoče, kaj si. Ja, glede, te knjige še nisem bral, nisem imel še priložnost dobiti v roko oziroma nisem se dovolj potrudil, da bi jo kupil, ne. Sem pa tako slišal za izraz Benediktova opcija, ne, pa sem začel pol malo brskati in sem na ene par takih dobrih člankov naletel od tej knjigi, ne, tako da ne morem govoriti z vidika celostnosti, a ne. Na Audible je to edina knjiga, za katero piše, da jo v moji regiji ali državi ne prodajajo, tako da no, to me je presenetilo. No, mogoče je treba še kakšen vir, jaz ne vem, nisem se še zapodil v ta vir, ampak če na hitro rečva, ne, Benediktova opcija je nekakšna strategija, ki se upira na avtoriteto svetega pisma in avtoriteto modrosti starodavne cerkve. Nekakšen cilj je sprejeti, da smo mi nekako v izgnanstvu iz prevladujoče kulture tega časa in da to ni nič, kaj je toliko grozenga. Ne? Je in že parkrat to bilo. Je že tudi bilo in se z tega učimo. Ne? Ja? Že in Benedikt je vedel, da je že parkrat to bilo. Ne? Tako, ne? In oblikovati kontrakulturo. In mislim, da se tudi nekatere redovne skupnosti tega zavedajo. In da bomo počas začeli, a veš, tudi graditi to kontrakulturo okoli nekakšnih stabilnih redovnih skupnosti, ki bodo na dolgi rok zagotavljale duhovno podporo družinam. In se bodo mogoče tako, kot so se včasih, a ne, to je ta starodavna nekakšna modrost cerkve, ne, okoli samostano začele graditi mesta ali pa vasi, zaselki najprej, ne. Ampak kaj s to kontrakulturo, ne? Ta kontrakultura se mi sliši kot neke vrste zapret se vase, ne? Zapret se vase, zgraditi neko ali pravo, ali pa navidezno obzidje okrog sebe in to je malo nasprotju s tem, da moramo biti v svetu prisotni. Ne? Ja, Matej, sej zapiranje vase za neki časa in na permeabilen način, z vrati, da rečem čist, ne? Ni napačno. A veš, ko ti, jaz zdaj bom čist biološkega vidika, ne, ko ti celici vzameš ograjo, ne, ko ti celici vzameš obzidje, celica razpade in je ni več in ne more funkcionirati. In naprimer antibiotiki veliko deluje na ta način. Ne. In zdaj mi smo deležni teh antibiotikov in podiramo vse obzidje, meje, ja. Vse meje podiramo, ne, in to ne bo dobro.
Nisem pa nikoli rekel, da se moramo mi hermetično zapreti in tam noter živeti in se ujčkati in samega sebe gladiti, duhovno se samo zadovoljevati pravzaprav v teh skupnostih, ampak bomo poslani potem na ven, kot je to tudi Jezus delal, po dva in dva. Ampak s trdnimi temelji, ne, s trdno kulturo, s trdnim odnosom, z Bogom, z bližnjimi, bomo šli ven, ker bomo imeli vrat. Ne, ta kontrakultura, tako se malo sliši kot celice islamskih skrajnežev, a veš, ki bi potem pa, bili ja. Kontra svetu, ne? Ampak tukaj ne misliš tega. Lej, ne? A veš kaj, mi po biblijsko ne, nismo od tega sveta, smo pa v tem svetu. In moramo biti v tem svetu, pa vendar ne od tega sveta. Se pravi, sprejemati vse, kar svet nudi, ne? In njegov šef tega sveta. Ne? No, če zaključva to epizodo z nekim povzetkom, poskušava povzeti, torej kako zdaj poslušati preroke in prebujati preroka tudi v sebi, omenila sva, bom poskušal jaz ti pa pol dodej, no, omenila sva vsakodnevno prisotnost pred Božjo besedo, ki naj ne bo samo branje, ampak naj gre res vse dele telesa, ne? Se pravi ušesa, razum, srce, tudi pol udrežljivost naprej skozi roke. Omenila sva poleg poslušanja Božje besede tudi... Morda ni sam drežljivost, a veš. Je tudi to, da gremo ven in oznanjamo. A veš, ne? To je delo srca. Je tudi, ne vem, ta karitativna dejavnost, ki sva jo tudi omenila. Da vidiš bližnega v stiski, pa rečeš, ok, kaj na jaz naredim, a ne? To a je ne? Tudi moj problem, ne? Ja, tako, to je tudi moj problem, tako, ja. Omenila sva tudi, da poleg Božje besede tudi najdete preroke, žive preroke, ki se jim mal zaupamo v duhovno učiteljstvo, torej izbrati si nekih svojih nekaj najljubših, ne najljubših mogoče, ampak najbolj koristnih podcastov, YouTube seriji, kakorkoli, ne, sej lahko je to tudi knjiga konc koncev, ne, ampak knjiga je dobra, mnoge so preroške, ampak nimajo pa tega, da bi prav znamenja časa, se pravi, ko se nekaj zgodi, da bi že prav interpretirala znamenja časa. Ne? Mnoge pa so preroške. Ne? Tudi žive ljudi poiskati, no, da ne bova sam na podcastih, no, čeprav za podcasti so živi ljudje. Ja, ampak sva ugotovila, da v Sloveniji težko najdeva, čeprav to ni čist res. Ne? Ne, jaz recimo sem prav razmišljal, ne? Klemen Jaklič je tak človek, ki mnogokrat pove neko odklonilno, ločeno odklonilno mnenje na določene stvari, a ne, in gre v razumski utemelitvi res zelo globoko v tem, a ne, in če sem zbran in če se mi ga da poslušati, je recimo on tak, ki recimo, ne, pa nima svojega podcasta, ampak če ga ujame, definitivno, se počne definitivno in si želim njegovega podcasta, ne, kjer bi na veku, ki ni podkovan v pravu prijazen način, razlagal bistvo njegovih mnen in od kje izhajajo. Ne? In bi verjeten prišli do Boga in Božje avtoritete. Ne? Ja. No in to smo dolžni iskati. Take ljudi zdaj žive ali preko elektronskih naprav ali preko knjig. Ne? Potem biti prerok najprej v odnosu do samega sebe, se pravi, da svoje življenje usmerjaš skladno z Božjo besedo. Na drugem mestu sva rekla do svojih najožjih, žene, otrok ali kar pač moža, stare mame, kar pač imamo. Se pravi, imamo vsi, ki smo krščeni to preroško službo in potem v širšem svetu iz tega ven, iz tega, da smo zgradili to neko kontrakulturo v pozitivnem smislu, ne, tisti kulturo, ne kulture, ki nasprotuje svetu, ampak ki je drugačna od sveta, ki je toliko bolj privlačna od sveta. Mimo grede, jaz tukaj mislim, da se bo še zgodilo teptanje človekovega dostojanstva še v višji meri in da tisti znotraj cerkve, ki jim bo človekovo dostojanstvo glavna vrednota, pa da ga ne bojo teptali, ne, da bo to še hitreje morda privlačno za marsikoga, ker bo povsod drugod tok teptanja človekovega dostojanstva. Ne. Če bo svet še bolj drsel v Sodoma in Gomoro stajl, ne, bo to avtomatsko še bolj privlačno. Ne. Amen. In iz te kulture odpirati vrata ves čas svetu in če si predstavljamo za nas, živeti okrog nekih takih benediktinskih samostanov, tako kot leta tisoč, ne, ali pa
simbolno rečeno, prosim, da ne bo kdo mislil, da je to želi biti nečimrnost, ne, moja družina, moja skupnost, moja župnija, biti neka taka skupnost, biti nek samostan, ki odpira vrata tudi na vzven. Ne. Tako je. Hvala, Matej, dober povzetek, nimam kaj dodati. Ja, to si ti vse povedal, jaz sam poslušam. Hvala, Aleš, pa verjetno že prej kot čez 36 epizod, kakšna naslednja. Ej, hvala, Matej, za povabilo, hvala, ka tole neumorno delaš, z veseljem te poslušamo, krtko naprej. No.